No, tato bi bilo pa kar posrečeno. Rešeno. Stric mi je rekel, da me to ne nakoš tako bi strelil. Zameš orožje, nameriš... BUM! Ja, sam najin stric je verjetno pozabil, da je tarča živa in bi strelil nazaj. Mislim, da se z tega ne bi smel narce delati. Ej, Stanko, povej Aljažu, da bi jaz tudi lahko bil vodja oddelka. Pa, Knop, pa ne že spet. Zdaj si ti na vrst. De pust, gremo sama. Ne mi popr. Zdaj pa še hvala ne znamo več reči v naši družini. Še tako dobro, da gremo od hiše. Itak sam sem šel na poto. A zdaj, ko greš pa tja, pa misliš, da se boš rešil vseh problemov? Zakaj ne moreš biti vsaj malo bolj tak, ko Matic? Zakaj? Ker on sploh ne ve, kaj se je dogajalo tist dan. Ker on se sploh ne zaveda tega, kaj je to čast in da je to moja dolžnost. V bistvu sem se tudi jaz prijavil. In tudi jaz imam danes odhod. Nikamor ne greš. Doma boš ostal z mamo. Zdaj je že prepozno. Matic, mogoče jim pa lahko še rečemo, da ne moreš iti. Mama. Vzemi ga. In ga imej pri srcu, da vaju bo varoval. Drži se, Aljaža. Pa čim prej pridita domov, ko boste lahko. Ja, mama, no se ne selima. Sem na en daljši izlet gremo. A tu boš tudi vse za mano ponavljal? A če mesec čez okno skočil, boš i tudi? Pa zakaj, če sem si sam posl... En teden. En teden imaš časa, da greš do vodnika, pa mi rečeš, da greš domov. Pa zakaj, pa če... Do takrat se pa ne pogovarjamo več. Srena, ni dovolj glasna! Koga mu rešimo?
je problem, knez? Ni problema. Pa gremo. Na levo! Gospodična je do vrha, nas čaka 5 km. Zajtrk je čez 2 ure. Kdor bo počasen, ostane lačen. Vrsta na prej! Ej! Tak ti uspošuješ očeta? Prosti, pohod si samo obrigati. Tole vse, kar so prineslo od njega. Tele črke so že bile enkrat krvave. Mama se en teden ni pogovarjala z mano. Sam sem ga pravil, da se ne viče, skoraj vse je šel zram njega. Šina! Ampak ti se tega ne zavedaš. Ker takrat naprej si imel vso mamino pozornost, da si ja, Boga morjevčka, ne bi kaj slabega zudil življaj. E kaj pa ne bi jaz naredil? Še za sebe nisem vedel. Tvoja beseda je zmer nekaj veljala pri hiši in to sem tako mama zmer spoštoval, pa tudi če mi ni bilo čist nič všeč. Matic! Mahni roko. Ne, no, umazal ga boš. Pusti se bo prav. Ja, in kje so bo ostali? Predalec se že, da bi ne sliše. Fak, tako te ne morem več gledati. Tako je v prvi priliki, gremo domov mami, da se še živega pripeljem. Pa da boš še vsaj pozdravil, če pri tej bajti še adijo ne znamo reči.